Spoštovani gospe in gospodje, dragi prijatelji, lepo zdrav in dobrodošli na Evropskem večeru z naslovom Razvojne perspektive Maribora, Slovenije in Evropske unije. Le tega v sodelovanju z inštitutom dr. Jožeta Pučnika organizira evropski poslanec, vodja slovenske delegacije ELS v Evropskem parlamentu in podpredsednik SDS, gospod dr. Milan Zver. Dober večer vsem prisotnim. Sedaj pa mi dovolite, da pridem k bistvu nocojšnjega evropskega večera. Razvojni potencijali Maribora, Slovenije in Evropske unije so se v zadnjih letih močno skrčili. Nocoj bomo tako skušali poiskati odgovore na vprašanja, kakšne razvojne prioritete bi potrebovala mestna občina Maribor, kako bi morali upravljati s slovensko državo, da bi povrnili zaupanje vanjo in preprečili odhod mladih v tujino. In končno, kakšne so razvojne perspektive Evropske unije, naše širše skupnosti, v katere živimo. Spoštovani gostje, dame in gospodje, v slovenski politiki se vse manj razpravlja o razvojnih konceptih in strategijah. Vse preveč je prostega teka. Ne razpravlja se o vizijah razvoja, ampak zgolj o ukrepih, ki so največkrat zelo slabi in nedomišljeni. Želel bi spomniti, da je vlada Janeza Janše v obdobju 2004 do 2008 imela nenehni dialog s terenom in ves čas iskala razvojne potencijale. Sedanja vladajoča politika pa sploh več ne išče razvojnih perspektiv in se zdi povsem apatična in vdana v usodo svoje podpovprečnosti. Še predne pa začnemo z vsebinsko razpravo, bi se seveda želel zahvaliti nocojšnjim gostom tega evropskega večera. Rad bi poudaril, da smo tudi povabili na današnji evropski večer premiera Mira Cerarja ter aktualnega mariborskega župana Andreja Fištravca, ampak ste temu povabilo nista odzvala. Že veste verjetno zakaj. Sedaj pa vabim evropskega poslanca in podpredsednika SDS, gospoda dr. Milana Zvera, kaj bi rekel v uvodni besedi, in ga hkrati naprošam za nekaj istočnic o izzivih, ki so pred Evropsko unijo. V lanskem letu smo se najprej ukvarjali s problemom Grčije, reševanjem njegovih javnofinančnih težav, nato s grozljivimi terorističnimi napadi, ki so pretresli tako rekoč vso Evropo, in migrantskim valom, ki je zajel Evropo in tudi Slovenijo. Leto se je zgodil še ta za nekatere nesrečni referendum, na katerem se je Velika Britanija odločila, da izstopi iz EU. Če naštem le nekatere izzive, dr. Zver, lepo prosim za vaš uvod. Hvala za pozdrav, pa da ste mi dali besedo. Hvala predvsem vam, da ste tako množično prišli. Res sem presenečen. Izjemno lep obisk. Vesel sem pa tudi, da smo dobili tako ugledne goste danes kot govorce, vključno z predsednikom Janšo. Jaz mislim, da bomo znali poiskati nekaj odgovorov na izzive, ki so pred nami, ne? In na vprašanja. Res je, kot je že voditelj dejal, imeli smo željo, da bi povabili tudi predsednika vlade, pa še mariborskega župana, da bi stekel nekako dialog o temah, o katerih se v Sloveniji nažalost ne govori veliko. Ne? Pravzaprav se v zadnjih 8 let zelo malo govori o razvojnih perspektivah posameznih regij, mest, države Slovenije ali pa tudi o Evropski uniji. Če smo pred 10 leti govorili o prihodnosti Evropske unije, smo govorili samo o sladkih problemih, sladkih temah. Kako bo še bolj integrirana, še močnejša in tako naprej. Danes, nažalost, tudi zaradi tega, kar je omenil gospod Kaloh v uvodu, postalo vprašanje, eksistenčno vprašanje, ali bo Evropska unija sploh preživela. Ne kako bo živela, na kak način, kje so njene perspektive razvojne in tako naprej, ampak ali bo sploh preživela. Res je, da kar nekaj dejavnikov, ki jo destabilizirajo od čistih bivše krize, ki se je koliko toliko rešila, finančne, gospodarske, socialne, tudi politične, pa lahko rečemo begunska in migrantska kriza, terorizem, agresivna vzhodna politika Rusije in tako kar neke stvari, ki destabilizirajo Evropsko unijo. In Evropska unija bo seveda morala najti odgovore, kako se spopasti z njimi. Ni težko, vsako stvar, ki se v Evropi zgodi,
za vsako, je potrebno veliko energije in usklajevanja in seveda posledično tudi časa in seveda tudi stroškov. Evropska unija ni Amerika, tam se lažje sprejemajo največje odločitve, tukaj pa seveda samo po sebi močno fragmentirana Evropska unija, države članice so nosilke odločanja še vedno v svetu in se te odločitve sprejemajo veliko težje, kot bi se marsikdo želel. Tudi kadar gre za največje, tiste največje, najpomembnejše izzive. Pa vendar le, če se... Gospa, prosimo vas, da se vsedete, se umirite, pa da ste dostojni. Ob koncu razprave bo vsak me možno še kaj povedati, zdaj pa prosim, no nekaj osno, nivo kulture pa dajmo vzdrževati, no. Ja, se v redu. Se opravičujemo, doktor Zver. Je že v redu. Lejte, ampak če se postavi neko jedrno vprašanje, ali Slovenija lahko še normalno eksistira znotraj Evropske unije, ali je Evropska unija željena za Slovence in Slovenke, seveda moram odgovoriti, da seveda je. Vse iz dveh razlogov. Prvi je neki kulturno-civilizacijski razlog, ker smo soustvarjali to evropsko identiteto, ki je dejansko živimo. Ne? Drugi razlog pa je tudi to, da je Evropska unija ne samo svojim formalno-pravnim okvirom, ampak tudi z razvojnim denarjem močan dejavnik slovenskega razvoja in tudi prihodnosti bi temu lahko rekli. Kar 24% in pol evropskih sredstev predstavlja oziroma vse bruseljski denar, ki ga dobimo v okviru kohezijske politike, vseh treh skladov plus kmetijskega sklada, ne, predstavlja 24,5% investicij v Sloveniji. To meni ena četrtino in to je velik, velik finančni impuls tudi za slovensko gospodarstvo. V preteklosti je bil ta delež še večji. V nekaterih tranzicijskih državah, novih članicah je še večji, na Madžarskem celo čez 50%, 57%. Ne. V Nemčiji recimo pomeni ta denar samo 2% investicij in ta denar je, te investicije, vse, ki prihajajo z Evropsko unijo, so izjemno učinkovite. Imajo močen vpliv tudi na gospodarsko rast in pa bruto domači proizvod. Tako da že tudi iz tega razloga, ne, Slovenija še nikoli ni živela bolj ugodnih zgodovinskih okoliščinah, kot jih živi ravno sedaj, ko je polnopravna članica Evropske unije. To vam govorim predvsem zaradi tega, ker se ravno v teh časih, ko je Evropska unija v krizi, vse več pojavlja idej ali pa teorij o nujnem kolapsu ali pa razpadu Evropske unije. Ne. To bi bilo mogoče celo dobro za nekatere velike narode, ne. Morda dobro, pa nisem prepričan, da bo tudi Britanija, Nemčija ali Francija kot največje gospodarstva bile dovolj konkurenčne v svetovnem merilu, da bi lahko uspevale tako, kot sedaj uspevajo pod temi pogoji enotnega evropskega trga. Ne. Še veliko večji udarec bi to predstavljalo za manjše narode, ki bi se v pogojih popolnega protekcionizma izjemno težko preživeli. Ne. Torej, če že neki smatrajo, da kulturni civilizacijski razlog ni tisti, zakaj bi moral biti v Evropski uniji, bi lahko bil vse ta razvojni, investicijski. Ne. Slovenija je zdaj v tej finančni perspektivi razdeljena v dve regiji, ne, vzhodno, ki smo jo potegnili skoraj do morja, ne, do Primorske, in pa zahodno, ki je predvsem bolj razvita. V sedanji finančni perspektivi bo namenjeno vzhodni razvojni regiji približno 40 do 45 več denarja kot zahodni regiji. Ne. Kar je v redu. Jaz sem tudi vesel, da večina podjetij, malih in srednjih podjetij in tudi občin vlaga v materialno infrastrukturo. Praktično težko najde slovensko občino, kjer ne bi pisalo, da je bilo nekaj zgrajeno z evropskimi sredstvi. In mislim, da bomo z dobrim črpanjem, ne, in z dobro tudi dejanskim investiranjem močno izboljšali neko infrastrukturo. Samo včasih smo pri tem bolj uspešni, včasih smo manj uspešni. Ne. 10 let nazaj, ko je bila neka druga vlada, smo v 4 letih uspeli dvigniti recimo bruto neto plače za četrtino, pokojnine za četrtino, imeli smo 7% letno gospodarsko rast,
kar se pomenilo ogromno, da se je širilo slovensko gospodarstvo, da smo zmanjšali brezposelnost na pod 60 tisoč, da so ostali v glavnem brez službe strukturno nezaposleni, da smo potrebovali novo in novo delovno silo, ki smo jo uvažali takrat v Slovenijo preko sezonskih kvot in podobno. Celo, lahko bi reči, življenjska klima je bila dobra. Takrat smo za eno tretjino ali pa 30% povečali celo nataliteto. Število novorojencev leta 2004 je znašalo tam 17 tisoč, 2008 pa kar 24 tisoč. Tudi to je en podatek, če je družba vitalna, če gospodarstvo dobro deluje, če se skrbna politika za družino, mlade in podobno. No, kasneje je marsikaj šlo narobe. Napačno smo se spopadli z gospodarsko krizo, močno smo se zadolžili, več kot 20 milijard in seveda tudi ta dodatne milijarde, ki smo dobili iz Evrope, niso bile dovolj, da bi Slovenija lahko eksistirala kot samozadostna, kar je en osnovnih ciljev. Naš cilj kot narod mora biti, da smo samozadostni, da koliko porabimo, toliko tudi zaslužimo. In to velja za vse nivoje, tako za lokalno raven, tudi za Maribor, kako tudi za slovensko državo in seveda tudi za Evropsko unijo. Naj s temi izhodišči in nekaj mnenji končam. Jaz sem prepričan, da vas bomo, današnji gosti, na mojem evropskem večeru zadovoljili. Boste imeli še na koncu možnost kaj pokomentirati in lepo prosim res, da ne bi motili govorcev. Na koncu boste imeli možnost, da kaj vprašate ali pa pokomentirate. Vredo? Hvala lepa dr. Milanu Zveru za te uvodne besede, za ta uvodni uvid v problematiko nocojšnje razprave. Sedaj bi pa napovedal mojega naslednjega govorca, to je dr. Ivana Štoheca, direktorja zavoda Antona Martina Slomška in pa znanega slovenskega moralnega teologa. Gospod Štohec, naj vas tako vprašam. Zdi se, da je v Mariboru zaspala tako morala kot vsakršna razvojna vizija za naprej. Župan je spet ovaden, v njegovem mandatu se je bore malo naredilo, bil pa zato po drugi strani velik beg Mariborčanov na delo čez mejo. Prosim za vaš pogled v to klavrno stanje mesta ob Dravi in še morda za malce širši evropski uvid v to, kar v tem trenutku najbolj tara Evropsko unijo in zakaj je vseeno dobro biti del Evropske unije. Hvala lepa za besedo, lep dober večer tudi vsem, ki ste prišli na to omizje. Zdaj, jaz nekako spadam pač v tisto kategorijo, ki običajno bolj abstraktno misli in manj konkretno, tako da verjetno ste mi tudi zato na začetku dal besedo. Ampak, ko gre za Maribor in za moj pogled na Maribor, ne bom nič abstrakten, ampak bom skušal biti tudi zelo konkreten. Tako kot je identitetna kriza prisotna v Evropi kot taki, je seveda tudi v Mariboru prisotna identitetna kriza. Neko mesto, kot je Maribor, ki je drugo največje mesto v neki državi, svoje identitete ne more graditi na nogometnem klubu, zato ker ta včasih izgubi, včasih pa zmaga. To je samo ilustracija tega, kar se v Mariboru neprestano dogaja, da se gradi na nekih zelo kratkoročnih in kratkočasnih uspehih. Če pogledamo mesto z njegovo okolico, se mi zdi, da za identiteto vsakega mesta, tudi drugega mesta v vsaki državi ali tretjega ali četrtega, je pomembno, kakšno je to okolje, znotraj katerega to mesto je. Se pravi, kakšne so naravne danosti, kakšni so naravni resursi. Maribor ima fantastične naravne resurse. Po eni strani je mesto z severna strani obdano z vinograde, vinogradi z južne strani pa z reko. Torej, imamo že dva faktorja, ki bi morala mesto dajati neprestano identiteto tudi skozi gospodarske vidike, kulturne in druge vidike. To, kaj se recimo zdaj dogaja z osrednjo mariborsko kletjo, je eden izmed primerov katastrofe, ki se nikoli ne bi smela v takem mestu zgoditi in se ne bi zgodila, če bi imeli na nivoju lastništva kontinuiteto.
ker pa nimamo na novoj lastništva kontinuitet, se nam dogajajo seveda take neumnosti in take katastrofe, ki uničujejo vse po vrsti razne firme, ki so ključne za to, da neko mesto skozi te firme, skozi ta podjetja tudi živi svojo identiteto. Potem na drugi strani recimo imamo Pohorje, imamo Dravsko dolino, Pohorje kot fantastični rekreacijski prostor, Dravska dolina in pa Ptujsko polje kot gospodarsko kmetijsko zaledje, potem so tu Slovenske Gorice, so je na drugi strani Drave Kozjak. Skratka, naravne danosti tega mesta so idealne in iz vseh teh pokrajin bi moralo to mesto kot središče teh pokrajin črpati tudi svojo identiteto. Drug velik problem tega mesta pa je, da nima dobene zgodovinske kontinuitete. Razumljivo po eni strani zaradi tega, ker Maribor je bil še koncem 19. in začetku 20. stoletja tako rekoč nemško mesto. Potem smo seveda imeli drugo svetovno vojno, ki je naredila svojo veliko škodo, ne samo v tem smislu, da je iz mesta izgnala vso inteligenco, vse, kar je bilo gospodarsko močnega in tako naprej, ne druga svetovna vojna, ampak revolucija, in s tem se je seveda prekinila vsaka kontinuiteta v tem mestu. V to mesto so naselili lumpen proletariat in udbovsko mafijo, poslali za to, da komandira temu mestu tako rekoč vse do danes. In se tega ni znebilo in se bo težko znebilo, če se bo nadaljevalo z takimi revolucionarnimi posegi v mesto, kakor je bilo odstavljanje gospoda župana Kanglerja, ki sedi na moje desni. Kot veste, sem takrat bil eden redkih v Mariboru, ki sem rekel, da se to ne dela. Rezultati takega dela so danes vidni. Kaj pa je tako strašno boljšega od tistega, kaj je bilo prej? In tisti, ki so to podpirali v Mariboru, so bili nažalost intelektualci oziroma inteligenca. In zdaj smo pri tistem, kjer sem morda jaz najbolj kompetenten, da kaj rečem, zato ker sem pač del univerzitetnega življenja. Mariborska univerza je svojo identiteto gradila na tehnični inteligenci. Na tej tehnični inteligenci bi tudi svojo identiteto morala graditi naprej. Potem se je spustila v neko kvazi humanistiko in v kvazi družboslovje in ti kvazi humanisti in kvazi družboslovci so delali tako rekoč vse, zato da so dvignili rajo na cesto, ki je zežigala in uničevala javno premoženje, metala župana, ki je bil legitimno zvoljen in postavljala druge oblastnike, ki niso od prejšnjih nič boljši ali še pa slabši. Če je to zdaj način, kako rešuješ nek problem v mestu, pol hvala lepa za tako mesto in za tiste intelektualce, ki te stvari podpirajo. In to mislim, da je eden od velikih problemov tega mesta, da tudi intelektualno jedro, če se angažira, se angažira rušilno, ne pa gradilno. In zato, ker se Mariboru to non-stop dogaja, zato seveda tudi dobena stvar ne more zaživeti tako, kot bi lahko. In da ne bom predolg, se verjetno še bom lahko se kaj vmes oglasil. Jaz mislim, da tudi vsak kraj, vsako mesto ima neko svojo duhovno identiteto. In če se vprašamo, kakšna je danes duhovna identiteta Maribora, kateri so tisti duhovni stebri, ki jih predstavljajo po eni strani zgodovinski dogodki, po drugi strani zgodovinske osebnosti. S čim se to mesto identificira? Najbolj morda z Muzejem narodne osvoboditve. Ne pa toliko z kakšnim Slomškom, pa ne toliko s kakšnim Maistrom, pa ne toliko s kakšnim Štruklom in še morda kom iz te vrste ljudi. Se pravi, dokler mi ne bomo v tem mestu našli pozitivnih likov in pozitivnih elementov, na katerih bomo gradili identiteto in duhovno kulturo naših prebivalcev v tem mestu, tako dolgo se bomo non-stop ukvarjali z kompleksom manj vrednosti, pa je čisto vse eno, ali do Graca, ali do Zagreba, ali do Ljubljane. Hvala lepa. Hvala lepa, doktor Štohec, za vašo analizo, ki je bila mestoma tudi ostra, ampak upravičena seveda, in za ta duh lokal patriotizma, ki ga seveda v našem mestu obdravi premalo, vsaj po mojem oceni.
Vi ste se že med vašim govorom nekako napovedali mojega naslednjega govorca, to je gospoda Franca Kanglerja, nekdanjega župana mestne občine Maribor, ki ga dan danes nekako tudi ljudstvo, če se tako izrazim, poziva. Vidimo plakate, Franc Kangler, vrni se. Sedaj pa k vprašanju. Gospod Kangler, vaši županski dosežki so bili v primerjavi s sedanjo neaktivnostjo župana Fištraca dejansko gigantski. Dobro ste sodelovali tudi z vlado Janeza Janše in bili vedno odprti za vse dobre razvojne pobude in projekte, mnogo teh je bilo tudi uresničenih. Pod vašim županovanjem je Maribor postal tudi svetovljansko mesto. Obiskale so ga svetovno znane osebe, kot je denimo tibetanski duhovni vodja Dalaj Lama. Vaš komentar teh zlatih časov za Maribor in Slovenijo. Hvala lepa. Lep pozdrav vsem sogovorcem danes tukaj v Mariboru. Seveda kot bivši župan sem zelo vesel, da je ponovno v Mariboru ta ekipa, ki danes tukaj sedi, predvsem moj bivši sodelavec Janez Janša, ki smo bila skupaj v državnem zboru, in da jih skrbi prihodnost mesta Maribor. In tudi evropskemu poslancu bi se rad zahvalil gospodu doktoru Milanu Zveru, da se odločil, da organizira danes tukaj to mizo, to mizje, kjer predvsem si želimo, dan po tem, kar se bo zgodilo, kaj bo jutri z Mariborom. Res je, sami ste že gotovili. Veste, veliko krat o prihodnosti odločajo človeški faktori. Kakšen je človek, kakšen je odnos do preteklosti, takšen je odnos tudi do prihodnosti. Če si proevropsko usmerjen, potem imaš odnos do prihodnosti takšno, kot si jo želiš. In tudi sam imel kar in še imam veliko politične kilometrine. Če sem bil trikrat zvoljen v državni zbor, dvakrat za župana, enkrat za državnega svetnika, potem mi verjamite, da sem našel dialog. Dialog z drugačno mislečimi. Sam sem takrat pripadal Slovenski ljudski stranki in sem našel kar veliko krat dobrih priložnosti, da sem lahko za mesto, kateremu sem že ponovno storil veliko. Pa če mi dovolite, da na tem mestu spregovorimo o par projektih, ki so bili pomembni za razvoj mesta. Spomnim se predvolilnih soočen, največji problem je bil azil za živali, zavetišče, lutkovno gledališče, stadion, infrastruktura in podobno. In to je bil problem v Mariboru več kot 20 let. Ne? V času že vlade Janeza Janše nam je uspelo, da smo izgradili lutkovno gledališče. Doktor Vasko Simoniti je bil tisti minister, ki je dal zeleno luč, da smo lahko začeli graditi. Zgradili smo zavetišče za živali. Takratni minister, dr. Milan Zver, je bil tisti, ki je dal zeleno luč, da smo zgradili ljudski vrt. Ne pozabiti, mi smo si ga sami zgradili v Mariboru. Dobena banka, dobenih 100 milijonov iz banke ni šlo za ljudski vrt. Milan Zver je bil tisti, ki je dal zeleno luč in mi smo pridobili kot mesto več kot 7 milijonov evrov iz Evrope. Za lutkovno gledališče smo dobili iz Evrope 7 milijonov 400. Medicinska fakulteta, 40 milijonov. Bila je ministrica Janševe vlade, ki je zadnji dan dala podpis, gospa Kuclerjeva. In medicinsko fakulteto ne obiskujejo občani Maribora iz cele Slovenije in tudi sosednjih držav. Ne boste verjeli, koliko je drugih iz drugih republik na študijo v Mariboru prisotnih študentov. 30 let niso mogli zgraditi ceste Maribor-Malečnik. Bil je gospod Črnač, minister, in dobili smo to cesto in več kot 5 milijonov, če se ne motim, evropskih sredstev. Dobili smo evropska sredstva za Narskov dvorec, 2 milijona. Za cesto Kamnico-Kunguto, 3,5 milijone. Za kulturni dom iz regionalnega razvoja in razvoja podeželja v Kamnici
180 tisoč. Za krožišče pri bolnici 2 milijona, za karanteno 1 milijon, za youth hostel 850 tisoč, za ulico Kneza Kocla več kot 1 milijon, za krožišče, ki je posvečeno Evropski kulturni, Evropski predstavnici kulture 800 tisoč. In seveda bi še lahko našteval. Interreg 3A, Stara Trta, vodovod, kanalizacija, več kot 40 milijonov. Zakaj? Zato, ker je bila dobra ekipa, ker smo imeli dialog tako z levimi kot z desnimi, kot tistimi, ki so imeli odnos do podeželja, do skladnejšega regionalnega razvoja Slovenije. Desne vlade so si z mirom prizadevale za skladnejši regionalni razvoj. Demografski podatki, ki so pač bili v tistem danem trenutku, so bili zaskrbljujoči. In takšni podatek, kot je, da mesto Maribor uspelo dobiti v času vlade Janeza Janše Evropsko prestolnico kulture, mal si kdo danes in noče priznati, da je nam Maribor uspelo dobiti kulturni dogodek, ki je v zadnjih 50 letih največji kulturni dogodek bil v Sloveniji in v Evropi. Ne pozabiti tega. Mi smo si prizadevali, nekateri so pa okinjali. In danes so občine podhranjene. Danes ni denarja za velike investicije. Me pa skrbi, kot bivšega župana Maribora, da nihče v Sloveniji ni odreagiral, pa nimam nič proti Ljubljani. Ko je vlada Republike Slovenije namenila 300 milijonov razvoju mestni občini Ljubljana. Nič narobe, kot glavno mesto. Ampak ne vem, kje bo mesto Maribor, mesto Celje, Mursko Sobota, Ptuj, Novo mesto kot vzhodni kohezijski regiji, te večje mesta dobila lastna sredstva, da bodo lahko nekatere projekte prijavili v tako imenovani drugi finančni perspektivi 2016-2020. Če nimaš lastnih sredstev, ne možeš delati projektov. In seveda, če nimaš dobre ekipe. Jaz ne želim danes tukaj ocenjevati dela aktualnega župana v mestu. Njegovo delo naj ocenijo volivci na naslednjih volitvah. Sem pa zaskrbljen kot občan Maribora, da v teh zadnjih 3 letih in pol aktualna ekipa ni pripeljala v Maribor niti 1 evra. Meni so očitali, da ne znam spostaviti stika z Ljubljano. Jaz moram jasno in glasno povedati, da sem imel dobre stike z predsednikom vlade takratne Janezom Janšo in na drugi strani, ko se je vlada zmenila tudi z gospodom Pahorjem. In tudi Pahor kot levi predsednik vlade je prišel večkrat v Maribor, kot tudi predsednik takratne vlade Janez Janša je prišel večkrat v Maribor, ampak k županu na obisk, v pisarno. Ne vem, če je sploh kdaj aktualni župan imel predsednika vlade kot drugo največje mesto na obisko v zadnjih 2 letih v svoje pisarne. Ne verjamem, ali pa nisem zasledil. To me skrbi, da ni spostavljenega dialoga. Lahko si kritičen, jaz sem veliko krat kritičen, do leve ali desne vlade, ampak kritičen v tej meri, da sem sledil interesom mesta, projektom, razvoju. Če nekdo hodi v vzhodno Azijo, jaz sem hodil v Bruselj. Vsako leto kot župan na Open Days, to so bili dnevi, največji dnevi regionalne politike. Tam smo mi predstavljali svoje projekte. In če komu uspelo realizirati v 6 letih, tako kot je nam v Mariboru, 53 evropskih projektov, jih tudi zaključiti, je zato za mene veliko priznanje. Spomnite se, ko se je podrl steber gondole. Bili smo v stiski z časom. To je bilo meseca avgusta. Decembra se začne turistična sezona. Kaj storiti, kaj narediti. Uspelo nam je, da smo zgradili v 104 dnevih novo gondolo. Novo od temelja, od vsakega šraufa, po domače povedano. Pridobili 4 200 000 evrov iz Evrope. Revizija je delala Evropska komisija.
za nagrado sem dobil kazensko ovadbo. Pa veste, kaj mi so mi očitali? Ker sem predlagal neustrezno rešitev. Ne vem, če je lahko kdo predlagal boljšo rešitev, da smo v 104 dnevih postavili tako pomemben infrastrukturni objekt za razvoj turizma. In kot je moj sogovornik predhodno omenil, Gorice, reko Dravo, jaz bi predvsem rad omenil, da vidim veliko turistično perspektivo in razvoj mesta v Mariborskem Pohorju, tako v letnem turizmu kot v zimskem. In ne zanemarjati nekaterih statističnih podatkov v tem mestu, Maribor je bil, bo in ostal kulturno evropsko mesto in to si jaz tudi želim, da ga spodbujamo še naprej. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod Kangler, za te vaše besede. Se strinjam, zazrti moramo biti v prava okna. Ne? V prava okna in zato bi zdaj mojega naslednjega govornika vprašal, kako pa kaže pogled čez univerzitetno okno. Se pravi, gospod redni profesor dr. Niko Samec, krati tudi prorektor za znanstveno raziskovalno dejavnost Univerze Maribora. Dr. Samec, Univerza v Mariboru je tudi v tem letu po Timesovi lestvici najvišje rangirana univerza v Sloveniji. Katere pa so tiste željene povezave med Univerzeto Maribor in lokalnim gospodarstvom ter razvojna sodelovanja s sosednjimi občinami, ki prinašajo dodano vrednost tako za prebivalstvo kot za celotno družbeno sfero na tem koncu Slovenije? Prosim. Lep dober večer vsem prisotnim tukaj, lep dober večer vsem sogovornikom. Bom nekoliko drugače začel. Rad bi poudaril, da je Univerza v Mariboru najbolj pomembna izobraževalna in pa raziskovalna inštitucija vzhodne kohezijske regije. Mi se zavedamo, da je Univerza v Mariboru nastala na osnovi potreb gospodarstva v tem okolju. Maribor je bil v preteklosti eno največjih industrijskih središč celotnega Balkana. In to je narekovalo veliko potrebo po ustanovitvi visokošolskih študijskih programov, ki so bili v tesni povezavi z gospodarskim okoljem. Današnji problem Maribora je vsekako razpršenost gospodarskega sistema. Imamo veliko število majhnih gospodarskih družb, ki se obadajo z velikimi finančnimi težavami, predvsem ko gre za reševanje razvojnih vprašanj. In tukaj se vsekakor zavedamo, da Univerza v Mariboru lahko veliko pomaga pri medsebojnem povezovanju v tako imenovana strateška razvojna inovativna partnerstva. Mi smo oblikovali za to posebno tako imenovano vzhodno PIKASI, to je stopna točka, ki omogoča povezovanje gospodarskih družb, lokalnih skupnosti, razvojnih agencij regijskih in pa razvojnega potencijala Univerze v Mariboru. In ravno zaradi te povezave, ki pravzaprav predstavlja en zelo pomemben element razvojne strategije Univerze v Mariboru, ki mu je nekako zvest predvsem sedanji trend razvoja univerze, smo tudi na teh lestvicah uvrščeni visoko. Kazalnikov in kriterijev razvrščanja univerz je veliko. Od poučevanja, raziskovanja, povezovanja z tujino, od števila tujih študentov do prenosa znanja v gospodarsko okolje. In predvsem kvaliteta raziskav, ki se kaže v citiranosti, in pa predvsem po obsegu sodelovanja z gospodarstvom, sta tista ključna elementa, ki sta prispevala k uvrstitvi Univerze v Mariboru na Timesovo lestico, tako da je Univerza v Mariboru prehitela pravzaprav vse univerze v tej regiji, tako Ljubljano, Zagreb, tudi Beograd in tudi Graz. Ampak kot rečeno, mi tukaj vidimo en zelo, zelo velik potencial. Mi verjamemo, da ima Maribor poleg vseh teh omenjenih priložnosti, o katerih so govorili že moji predhodniki, en zelo, zelo velik potencial. To pa so mladi študenti, bodoči raziskovalci, bodoči inženjeri, bodoči intelektualci, ki sigurno vedo, da je potrebno z trdim delom in pa za uporabo znanja prispevati predvsem k dvigu dodane vrednosti produkta in pa storitev v gospodarskem okolju.
se pravi ne toliko za povečevanjem obsega dela, ne za nenehnim povečevanjem števila delovnih ur, za povečevanjem nadur in tako naprej, ampak samo z vložkom znanja v storitev in produkt, ki v končni fazi pomeni z obsegom istega dela večji prihodek in večjo blaginjo za vse, ki v tej regiji živijo. Tako da osnovno poslanstvo Univerze v Mariboru je poleg poučevanja, raziskovanja, predvsem povezovanje z gospodarskim okoljem. In tukaj poskušamo res ogromno delati in podpisanih imamo ogromno sporazumov z lokalnimi skupnostmi, z gospodarskimi družbami, predvsem zato, da skupaj nastopamo na evropskih razpisih, na nacionalnih razpisih za pridobivanje razvojnih sredstev, ki so prepotrebna za nadaljne razvojne korake podjetij. In tukaj seveda se bojimo nekaterih nevarnosti. Danes je bilo že omenjeno, da je Slovenija razdeljena pri delitvi kohezijskih sredstev na vzhodno in pa zahodno kohezijsko regijo. Vzhodna kohezijska regija bi naj dobila okoli 1,250 milijona v tej perspektivi od 2014 do 2020, zahodna pa okoli 846 milijonov. Tisto, česar se mi bojimo, je, da tudi ta delitev ne bo najbolj pravična in da bodo zopet z nekimi nekakšnimi modeli, recimo partnerskih združenj, poskušali del teh sredstev zopet preliti v tisto že bolj razvito območje. Mi se bomo krčevito upirali temu in zato bomo dali na voljo v svoj razvojno-raziskovalni potencial inštitucije in bomo na ta način pomagali gospodarskim družbam, da bomo dejansko omogočili vse pogoje, da tista sredstva, ki so namenjena za razvoj vzhodne kohezijske regije, dejansko pridejo v vzhodno kohezijsko regijo in da bo tudi dolgoročni učinek teh sredstev tukaj zaznan. Tako da, toliko. Hvala. Doktor Niko Samec, hvala lepa za vaša razmišljanja na tem akademskem področju. Zdaj, moj naslednji pogovorni gost je gospod magister Zvone Zinrajh, predsednik kluba seniork in seniorjev pri Slovenski demokratski stranki. Gospod Zinrajh, državna in mariborska aktualna oblast je povsem brezbrižna do starejše, pa tudi mlade populacije, kar posledično ustvarja regionalno neenak razvoj. Kako po vašem ukrepati, kako delovati, da bi se to klavrno stanje pri teh dveh najbolj ranljivih skupinah državljanom začelo končno popravljati? Izvolite. Ja, hvala lepa za povabilo in lepo zdrav, dobro večer vsem. Seveda, nekaj je treba reči tudi v sinergiji med mladimi in starejšimi. In že moje poslanstvo pri Slovenski demokratski stranki govori o tem, da se okupiram nekako najbolj na seniorstvo, ali rečemo na tisti upokojenski del, ki pravzaprav Maribor tudi tare. Ob tem, da ima Maribor že, če gledamo procentualno, leze počasi proti 20% brezposelnosti, seveda skrbi tudi to, da mladi odhajajo v tujino. Sedanja občinska ekipa z aktualnim županom na čelo seveda temu ne zna ali noče parirati. Poglejte, ponudbe, ki prihajajo tudi od multinacionalk, IBM, recimo, ne, da ga konkretno omenim. Govora je bilo celo 1000 delovnih mestih na tem koncu. Zgodilo se pa na zadnje ni nič. Zgodilo se je to, da se, torej, župan Fištrovec ni zmigal niti slučajno, da so zamujali tudi na državnem nivoju, minister Počivalšek in ekipa, in ta delovna mesta so odpeketala kam na Hrvaško. In potem odgovor Mariborčankam, Mariborčanom, z ministrstva in županovega urada, ja se ni šlo za 1000, vse je šlo samo za nekaj 100 ljudi. Halo, vsako delovno mesto v Mariboru je pomembno, sleherno. In tak odziv ne preseneča, pravzaprav, če pogledamo še nekaj drugih podatkov. Mariborska razvojna agencija, nekdo si misli, vse to je nekaj, kar pač je. Ne. Ja ni, ne. Je, bi moral biti pravzaprav center spodbujanja mladega, majhnega gospodarstva, mladih ljudi, ki iščejo zaposlitev in delajo in hajajo v tujino. Sredstva, ki so za to namenjena in za spodbujanje, so bila 6,9 milijona recimo za tole leto, počrpana seveda ne, za prihodnje leto vlada sedanja
Cerarjeva vlada namenja polovico tega in kasneje še bistveno manj. In če vizavi tega povem še, da župan namenja za delovanje MRA-ja nekaj 10 000 evrov. Dve leti je za garancijsko schemo porabila sedanja vlada, to je pomenilo, da dve leti praktično se ni dogajalo glede na tem področju pravzaprav nič. Kakšna skrb pravzaprav sedanje županove ekipe tudi za starejše in za mlajše? Jih ni. Urada za starejše, tako na državnem nivoju ga ni, jo tudi tukaj, oziroma so ga celo ukinili. Center za pomoč na domu, ki je tudi torej točka, kjer se nudi tistim, ki so pomoči potrebni, vse, kar pač lahko, in tudi, ki je baza za zaposlitev, ne na zadnje životari, tam na Partizanske gor, 12, če veste, ki je te stari stavbi, povsem na vrhu. Si zamislite nekoga invalida, starejšega, bolnega, ko cijazi po tistih stopnicah, ker niti lifta ni. Dve leti je pa lokacija na Trubarji že pravzaprav rezervirana za to dejavnost. In za širitev in eventualno tudi za dodatno zaposlitev. Pravzaprav vemo v Mariboru, čem je problem. Glede razvoja in kdo so cokla. In vemo tudi to, kdo vleče konce. Ne vleče jih župan. Legitimno izvoljen, kot je dan že gospod Kangler povedal in tudi dr. Štuhec. Nekdo drug, ki je torej nelegalen, nelegitimen, kako bi temu rekli, upravlja s to zgodbo. Vemo torej, koga je potrebno pocukati za sladke, kot rečemo v Mariboru, ne? In tudi vemo, koga je pravzaprav treba nagnati z mariborskega pozicije župana. Toliko hvala. Magister Zinreh, hvala lepa. Pravite, da ni urada za starejše, nam pa mislijo spet v Mariboru azilni dom postaviti, ne? Če lahko samo spomnim na še eno vladno akrobacijo. Zdaj, naslednji sogovornik je gospod Peter Kavčič, lastnik podjetja vizualne komunikacije Comtech d.o. Sedaj bomo torej še slišali nekaj iz dejansko realnega, praktičnega podjetniškega življenja. Gospod Kavčič, ste dolgoletni poslovnež in uspešen podjetnik z več kot 25-letno podjetniško kilometrino. Kako vi iz vašega zornega kota gledate na to zatečeno gospodarsko in siceršno stanje Maribora? Kakšni so izzivi za boljše stanje? Saj se zdi, da je mesto obstalo nekje globoko med nevidnimi kitajskimi in arabskimi investitorji ter zelo vidnim po drugi strani katastrofalnim vodenjem mestne občine Maribor. Prosim. Ja, hvala za vprašanje. Lep pozdrav vsem, tudi mojim sogovornikom. Postavili ste mi vprašanje, ki je v bistvu večplastno in terja dokaj celovit odgovor. Morda glede prvega dela podjetništva in uspeha bi bil najkrajši. Ja, res sem podjetnik. Zdaj vprašanje, ali je to slabost ali dobra okoliščina v današnjem okolju in ali je to sploh pozitivna konotacija. Glede uspeha pa bi mogoče citiral kolega Boscarola, ki je tudi podjetnik, da Slovenci opravičijo vse ne, razen uspeha ne. Toliko mogoče v prvem delu. Sicer pa ja, Maribor je čudovit, Slovenija je čudovita, ne nazadnje tudi Združena Evropa je čudovita in ima perspektive, ki jih moramo izkoristiti. Moj vidik razmišljanja vezano na današnjo temo bo osredotočen seveda na gospodarstvo, zaradi tega, ker v tem delu pretežno delujem. Zato bi si dovolil na začetku postaviti eno tezo, ki sem jo zgeneriral na osnovi mojih zaznav v vseh teh preteklih letih. Gospodarstvo in kakršnakoli gospodarska dejavnost, torej tudi podjetništvo in podjetje,
so sestavni del družbenega sistema, ki ga tudi sooblikujejo in tudi na njega pomembno vplivajo. Z dvema ključnima omejitvama, da gospodarstvo kot takšno ni zmožno reševati družbenih problemov in po drugi strani, da je tisto uspešno gospodarstvo srčika in motor vsake uspešne nacije. O čem razmišljam? Ves čas sem se spraševal o vidiku neke nove družbene paradigme, kako zagotoviti gospodarsko stabilnost za razvoj, blagostanje in predvsem varno preživetje ljudi. Pa naj si gre to za naše čudovito mesto, regijo, širše tudi državo in celotno evropsko skupnost. Ker se današnje vprašanje tudi navezuje na perspektive Maribora, bi se tudi dotaknil njegovih izhodišč, ki izhajajo v čas mojega študija. To je bilo strojništva, moram podariti. Leta 88 do 90 je bilo rečeno, da bo Maribor za okolico potreboval 2000 strojnih inženirjev in seveda je bila logična izbira, da bomo študirali strojništvo. V tistem obdobju se je tudi zgodilo osamosvojitev Slovenije in kaj hitro je bilo ugotovljeno, da od teh 2000 bo najverjetneje številka gravitirala v negativno številko. Seveda gre ob tem razmišljanju za neko trivialnost, vprašanje o nasprotjih med pobudami, izjavami in dejanskim stanjem. Zakaj? Bilo je že danes slišano, da je Maribor zgodovinsko, tipično industrijsko mesto, katero je imelo ob močni industriji delno obrtniško podporo. V 90-ih se je zgodilo marsikaj. Predvsem je pomemben takratni prehod iz planskega gospodarstva v tržno gospodarstvo. Ob tem, da se je še širše začela dogajati propulzivna globalizacija z digitalno transformacijo, kar je pomembno vplivalo na transformacijo gospodarskega okolja. V tistem obdobju seveda ni bilo možnosti, znanja, pobud in tudi volje za prilagajanje gospodarstva in njegovo vpetost v celovit prostor in učinkovito prestrukturiranje. Seveda pa tudi na drugi strani ugotavljamo, da dejansko Slovenija kot taka v svoji preteklosti ni imela podjetniške tradicije. Lahko govorimo o obrtništvu in neki industriji, ne moramo se pa primerjati z državami, predvsem južno-zahodnim delom Nemčije, Švico, severnim delom Italije in tudi Avstrijo, kjer je podjetniška tradicija prisotna že več kot 800 let. Posledično tudi ni bilo možnosti, da se razvije avtentično in odgovorno podjetništvo, saj ni bila ustvarjena miselnost o podjetniški subkulturi. Praktičen primer. V Mariboru je bila pobuda za logistični center Oreh. Danes pa ne mine teden, ko se ne pelje mimo Graca, da v, zdaj se imenuje Cargo Center Graz, ne postavljajo nove hale. Po
Posledica vsega tega je tudi današnja delovna migracija več kot 20 tisoč ljudi, govorim pretežno teh, ki so delali v industriji, v sosednje mesto Graz. Zatem doživljamo naslednjo kolateralo, odhod znanja, izkušenj in posledično se zmanjšuje kompetenčni model v tem našem mestu. Morda bi še nekaj dodal na temo učinkovitosti, zato ker sem konsistenten in pač zagovornik določenih številk in podatkov, ki govorijo relevantna stanja. Mogoče bi tudi lahko kaj dali na projektor, ampak teh diagramov nimam zraven. Grad, ki je po številu prebivalcev primerjal z Ljubljano, generira bruto družbeni produkt, ki je primerljiv Sloveniji. To je en enostaven podatek. Če gremo še širše, če se lotimo tudi Slovenije, pa lahko rečemo, da je dejansko podjetništvo in gospodarstvo talec za vzdrževanje nekega socialnega stanja, ki pa ne pelje v dobro smer. Sploh, če si pogledamo analizo produciranja družbenega produkta v Sloveniji in pa zadolževanja, kjer prihaja do velike diskrepance. Namreč zadolženi smo že za več kot 85% družbenega produkta. Vemo pa, da družbeni produkt sicer po manjšem skoku leta 2008 gravitira, bom rekel, približno okoli 35 milijard evrov. Tudi to je zanimiv podatek v primerjavi z preteklim, koliko ustvari sosednje mesto. Skratka, še vedno pa kot družba živimo unikum, da lahko še vedno trošimo več, kot ustvarimo. In vprašanje je, kam to pelje. Nazadnje bi se mogoče tudi loto vprašanja, ki je bilo, kakšni so izzivi. Ja, vsekakor v prijaznem in privlačnem gospodarskem okolju, ki bo spodbudno, ki bo omogočalo razvoj avtentičnega in odgovornega gospodarstva, ki bo omogočalo enakopravno in celovito obravnavo vseh deležnikov v družbenem sistemu, o katerem sem govoril na začetku. Morda še nekaj tudi o sinergijah, kar je predhodno govoril tudi moj sogovornik. Imamo odlično univerzo, imamo tudi odlične dosežke, potencijali so, možnost sinergij pri razvoju sodelovanja univerze in podjetništva so enormni. Zakaj? Predvsem zaradi tega, ker podjetništvo kot tako se lahko skozi inovativni pristop, vitkost, njegovo učinkovitost in prilagajanje vezano na dinamične spremembe v okolju, ki bodo vedno bolj dinamične, lahko prilagaja in ustvarja tisto prepotrebno dodano vrednost, od katere bomo tudi živeli v prihodnje. Ogromno potencijalo je tudi še na nivoju prehrane, pridelave, govorim predvsem o zdravi prehrani, o prehranski neodvisnosti, o energetski neodvisnosti, pridobivanja energije iz obnovljivih virov, tako da potencijali so, potrebujemo pa prijazno in privlačno gospodarsko okolje. Toliko mogoče za ta večer z moje strani. Za naprej pa vam želim tudi jaz vse dobro. Hvala lepa, gospod Kavčič, tudi za vaš doprinos nocojšnjega evropskega večera. Sedaj pa bi za besedo v današnji razpravi želel prositi gospoda Janeza Janšo, nekdanjega predsednika vlade in predsedujočega sveta EU ter predsednika Slovenske demokratske stranke. Ob tem bi vam želel postaviti izhodiščno vprašanje. Za boljše perspektive tako Maribora kot v bistvu vsakega
drugega slovenskega mesta in celotne Slovenije, se potrebno boriti ves čas. To sta vaši dve vladi tudi uspešno počeli. Kako pa z Evropsko unijo? Se je za ta projekt tudi potrebno odločno boriti še naprej in kako naj se Evropska unija razvija v prihodnje? Prosim. Ja, hvala lepa. Ko za vprašanje, kot vam, ki ste prišli na ta Evropski večer, predvsem po organizatorjem, dr. Milanu Zveru in inštitutu dr. Jožeta Pučnika, za, ne samo za povabilo na ta večer, ampak tudi za zasnovo tega večera. Ne. Žal, kot smo prej slišali, kdo se je vse opravičil, na meni čisto uspel, ne, in meni je žal. Ne. Zdaj tukaj bi verjetno vsi skupaj, ne, še posebej vi, tudi predstavniki sredstev javnega obveščanja več odnesli, če bi bila predstavljena tudi, rekel, nasprotna stališča tem, ki jih imamo mi, ali pa ne nasprotna stališča, ampak neka dodatna stališča. Ne. Zato je bil vabljen predsednik vlade, aktualni predsednik vlade in aktualni župan. In jaz sem vseeno malo upal, da ne, za predsednika vlade niti ne, ampak za župana pa, da bo prišel, se nima kaj izgubiti, ne, samo dobi lahko, če predstavi pač tako poglede na, na to, kar zdaj dela, kot kak pogled na, na prihodno. Zagotovo je pač okolje ali pa čas, glede na to, kaj se vse dogaja v Mariboru ali pa kaj se ne dogaja, ne, primeren. Ne, ampak ne, tukaj smo razočarani in zdaj, to je eden od problemov, ne Evropske unije, o tem nekaj kasneje, ampak to je predvsem problem Slovenije. Ni dialoga o stvareh, ki so pomembne. Ne. Dobro, zdaj, če bi bilo v Mariboru vsak mesec kakšna takšna okrogla miza, ki bi jo pa recimo organizirala stranka aktualnega predsednika vlade ali pa lista gospoda župana, pa bili mi tja vabljeni, potem bi rekli, ok, pač sem niste prišli, bomo mišli tja in bo pač tam dialog. Ne. Ampak prvič takšnih dogodkov ni in drugič, če že kje kakšen, se na druge strani ne vabi. Ne. Se ne vabi tiste, ki bi slučajno lahko tudi kaj kritičnega povedali. Tako da, eno temeljnih razlogov za to, bom rekel, vse splošno, občutenje krize v Sloveniji je ravno pomankanje dialoga. Enostavno razglasijo pač tiste, s katerimi se ne strinjajo, za drugorazredne in ni soočenja. Ne. In to, kar običajno da dialog, se pravi neke izčiščene rešitve, se o tem skuša nadomestiti z propagando. Ne. Zdaj, kaj so pa rezultati propagande, pa vemo. Ne. In na koncu je pridejo seveda računi, ne, in te račune čute, ko plačujete položnice, ko plačujete davke, ko pogledate na plačilno listo. Ne, veliko ljudi sicer ne poveže tega, kako se z državo upravlja, z tem, kar vidijo konc meseca na plačilni listi ali pa na, bom rekel, pokojninski nakaznici. Ampak je tukaj neposredna povezava. Neposredna povezava. Glejte, recimo, 100 let nazaj je bila Slovenija, ali pa še malo več nazaj, no, 100 let nazaj je bila že prva svetovna vojna, ampak 110 let nazaj je bila Slovenija del Avstro-Ogrske in približno enaki pogoji so veljali na slovenskem ozemlju, pa na ozemlju, ki je danes avstrijsko ali pa italijansko, recimo severna Italija. Zdaj, slovenske dežele so bile v poprečju enako ali celo bolj razvite od severnoitalijanskih. Ne. Pod enakimi pogoji smo Slovenci pred več kot 100 leti dokazovali, da ne, zmoremo več, ne, smo imeli boljše rezultate. Severna Italija danes, kljub temu, da je Italija v precej slabem gospodarskem položaju v primerjavi s tem, kar je bilo včasih, je še vedno, ne, pojem razvitosti še v svojih nekaterih segmentov gospodarstva proti nam. Ne, pa ne zato, ker bili Italijani bolj sposoben narod, ampak očitno, ne,
imajo neke več te tradicije, to je dejstvo. Poleg tega se boljš organizirajo. Imajo sicer jug, ki jih pač vleče dol in tako dalje, ampak ta primerjava, kar se tiče sposobnosti, je dokazana s tem in še mnogimi drugimi primeri. Ne. Da ne rečem, da je recimo vlak pred 110 leti prej prišel z Maribora v Ljubljano kot danes. Ne. Kar govori o, bom rekel, našem zaostanku pri infrastrukturi. Ne. Od leta 2008 do danes je slovenski javni dolg zrastel iz manj kot 8 milijard evrov na 32 milijard evrov. Pa ne, zaradi tega, ker smo se toliko zadolžili, vlak ne vozi nič hitreje. Niti ni kaj dosti drugega zgrajeno. Zadolževati se je pametno, kadar so ugodni pogoji, če pa s tem nekaj zgradiš, kar pol daje dodano vrednost in lahko to mirno vračaš, poleg tega še boljše živiš, oziroma so boljše plače, standard, pokojnine in tako naprej. Če pa to zapraviš in to breme potem prevoliš tudi na prihodnje generacije, je pa to zločin, ne? Je pa to nekaj, kar je izjemno neodgovorno. No? In to je, rekel, slovensko oblast glavnem počela v zadnjih 8 letih z izjemo tistega leta ali pa leta pa pol, ko se je, rekel, interventno skušalo stanje reševati. Ne. Zdaj, prej je bilo že omenjeno, kako je aktualna vlada pred kratkim obljubila Ljubljani programe za dodatnih 300 milijonov evrov za različne investicije. Mislim, je gospod Kangler dejal, da nič narobe, ne, če je pač vlada to obljubila in podpisala dogovor, Ljubljana glavno mesto, zasluži si seveda pozornost, ampak ne zasluži si te pozornosti samo Ljubljana. Ne. Mi smo takoj rekli, v redu, 300 milijonov, se pravi, potrebno je še Ljubljana kakšnih 12% ne, slovenske populacije, se pravi, potrebno je še 2 milijardi in pol za najmanj, ne, za ostale regije in ostala mesta, če hočemo, da bomo spoštovali ustavo, kjer pač nekaj piše o tem, da smo vsi enakopravni in da imamo pravico do enakih izhodiščnih možnosti. Se pravi, da ima vsak človek, ki se rodi v tej državi, po ustavi zagotovljeno, da bo imel približno enake pogoje za uspeh v življenju kot seveda tiste, ki mu jih omogoča skupnost, kot jih imajo drugi. Ne? Da ni važno, da se rodiš v Ljubljani ali Mariboru ali v Slovenskih Goricah ali na Brkinih. Moš imeti neke za to državo in oblast pač imamo. Moš imeti približno enake pogoje v smislu dostopa do izobrazbe, do konkurence za delovno mesto in tako naprej, za stanovanje in tako dalje. Kot drugot, ne? In da ni zgolj od tega, ali si iz bogate ali iz revne družine odvisno, kako boš uspel v življenju. Ampak seveda, danes temu ni tako. Ne? In marsikje ni nič boljše, kot je bilo pred 25 leti, ko smo se osamosvajali in s tem zvezi, je rekel, to vrstna zamera marsikoga seveda upravičena. Ne? To ni tisto, za kar smo glasovali na plebiscitu. No, zdaj, če se vrnem konkretnosti, razen teh 300 milijonov za Ljubljano, ki je na približno 120 odstotnih točkah evropskega povprečja, se pravi, na standard v Ljubljani je blaginja ali pa, če hočete, pogoji za življenje, kvaliteta življenja v Ljubljani je za 20 odstotnih točk višja, kot je povprečje v Evropi, ne? Tukaj se je vlada pač potrudila in našla teh 300 milijonov, ampak tukaj potem se je vse ustavilo. Ne? Ni 200 milijonov za Maribor, ni ne, 150 milijonov za Kranj ali za Gorenjsko, pa za Celje, pa za Mursko Soboto, ki je tam na 60 odstotkih, ne?
65% evropskega povprečja, seveda pomeni, da se avtomatsko živi skoraj pol slabše, lahko pričakuješ pol slabše pogoje, kot Ljubljani, skratka. Nič se ni zgodilo. Se je treba vprašati, zakaj? Jaz mislim, da smo bili mi eni redki, ki smo protestirali. Zdaj, ki smo zahtevali, nismo protestirali, da je Ljubljana dobila ta denar, ampak smo rekli, dobro, očitno ima vlada še nekje 2,5 milijarde, ne, čeprav vemo, da jih nima, ne, zato da, da bo še zaostale. Ne. Torej, mene osebno ni toliko presenetilo, da je vlada to naredila, ne, ker največja vladna stranka je, je pač stranka administracije. Slovenija je centralizirana država, sa administracija praktično v Ljubljani. In so poskrbeli zase. Mene je presenetilo to, da nihče drug se ni, da se ni oglasil. Imamo dve združeni občin, ima nekaj malih, bom rekel, protestnih ali pa bom rekel, vprašanj so poslali na vlado. Nobenega sklica županov, nobene resne akcije, da se izsili odgovorno ravnanje tistih, ki razpolagajo ne svojim, ampak z vašim denarjem. Ker je teh 300 milijonov za Ljubljano, ali pa če bo nekaj evropskih sredstev, vsaj slovenska udeležba, se to ne bo zbrala sem Ljubljano, bo se tudi vi zbrali vsi. Ne? Oni ne delijo svojega denarja. Ne? Vlada ne deli svojega denarja, vlada deli tisto, kar pobere z davki in prispevki. Torej, Če bi to ravnala kaka druga vlada, ne? Mislimo, da bi v našem mandatu dal 300 milijonov samo Mariboru po nobenemu drugemu. Ljubljanski župan bi dvignil celo mesto, ne glede na to, da ne, je standarden tok višji, in bi delal kraval do Washingtona, ne? Zdaj, ko smo v našem mandatu na predlog ministra Žagarja spremenili kriterije za financiranje občin, tako da so postali bolj pravični in je Ljubljana dobila nekaj manj teh sredstev, so nas tožili na sodišču. Par let je trajalo. Ne. Ljubljana je tožila, ker češ, da je zgubila nekaj sredstev, nič ni zgubila, samo kriteriji so postali bolj pravični. Ne. Štiri občine, ki so daleč najbogatejše, so dobile nekaj manj iz te skupne blagajne, vsi ostali pa več, ampak ne, je Ljubljana tožila. Zdaj se Maribor ni zganil, oziroma mariborska oblast nič naredila, pa ne samo mariborska, nihče ni pravzaprav nič naredil. Ne. Tudi slovenski mediji so to pozdravili. Tri dni je bila to pozitivna tema v slovenskih medijih, ne, ta sporazum med vlado in Ljubljano. Glejte. Slovenija je itak precentralizirana država, ne? In znotraj te bom rekel, sistemske neenakopravne obravnave, ne, se potem sprejemajo še posebni ukrepi za najbogatejše. Ne? In kot že rečeno, mene to ni presenetilo toliko, da se je to zgodilo, ampak to, da se je to kar sprejelo. Da se je to kar sprejelo. Neodgovorno od vseh tistih, ki morajo skrbeti za rekel, javno dobro svojih občanov. Zdaj, ta tema centralizacije pa decentralizacije je recimo za Maribor eno od ključnih strateških tem prihodnosti. Kolikor se stvari sistemsko ne bo uredile, kolikor ne bo dokončan ta projekt, ki smo ga do 29% končali leta 2008, ne bo zaključen, se pravi, projekt regionalizacije Slovenije, bodo skozi možne samo neke gasilske akcije. Ne? In bo odvisno tega, ali je neka vlada, ki je manj ali pa bolj naklonjena enakomernemu razvoju, od tega bo odvisno, kako boste živeli tukaj. Ne? Ali kakšne bodo razlike med standardom v Sloveniji. Zato je treba sistemsko urediti, vse je pripravljeno, ne, prenos več kot 1,2 milijarde evrov z državnega proračuna na regionalne, to pomeni
rekel, zelo velika stvar, ne, rekel, revolucionarna stvar za, za, za slovensko stvarnost, ena najpomembnejših reform, ki, ki je potrebna po osamosvojitvi, pa je vse zamrznjeno, ne, ravno zaradi tega, ker nekdo, nekdo želi, da je Slovenija centralizirana, nekdo želi, da je možno s tem, ko se obvladuje center, obvladovati tudi, tudi vse ostale. Vidi, kakšni so efekti. Poglejte volilno udeležbo. Volilno udeležbo v Mariboru, okolici, 7. in 8. volilna enota, je tudi za 20% ali pa v nekaterih okrajih za 25% nižja kot v Ljubljani. In zdaj imate recimo mandat, kjer ne iz naše, ne iz kakšne druge, bom rekel, ne socialistične stranke, ni novega poslanca iz Maribora v slovenskem parlamentu, so pa z drugih strank, ampak jaz od njih besede Maribor še nisem slišal v 2 letih. In nisem slišal. Večkrat od naših poslancev, ki so z Ljubljane ali pa iz, bom rekel, z Novega mesta. Ni. To enostavno ni pomembno. Tudi očitno ni. Tisti, ki so bili izvoljeni na teh volitvah pred 2 letoma tukaj, pač vedo, da niso bili izvoljeni zato, ker bi bili dobri tukaj, ki se jih ljudje sploh niso poznali, ampak zato, ker je bil samo eden na plakatu in ker je bila pač propaganda kakršna je pač bila. Se pravi, to je sistemski problem. Ne? Vi, gledajte, imate lahko odlične univerze, odlična podjetja, imate odlične potencijale, kar Maribor ima, ampak če je država centralizirana, ne, če se stvari dogajajo tako, kot se zdaj dogajajo, bo velik del dodane vrednosti šlo nekam drugam. In tudi, če se to zakriva, pa če se na tej globalni ali pa splošni ravni to ne vidi, ljudje to na nek način čutijo in so posledice. Ne, prejšnji mesec smo bili na Celjskem obrtno-podjetniškem sejmu, tam so nam predstavniki Avstrijske gospodarske zbornice povedali, da se je samo v prvi polovici tega leta v teh mejnih, ne, deželah Avstrije iz Slovenije zaposlilo 12 tisoč ljudi. 12 tisoč ljudi, samo v 6 mesecih, ne, letošnjega leta. Ogromno iz Maribora in okolice. Ogromno, vse sami poznate najbrž. Hkrati več kot 60 tisoč ljudi dela v Avstriji, deloma v Nemčiji, pa so registrirani kot zaposleni pri nas, ker delajo prek agencij. Ne. Niso registrirani kot nekdo, ki dela ta ali pa dnevni migranti, ampak ne, kot zaposleni v Sloveniji in pol se vlada hvali s to zaposlenimi številkami. Ne delajo tukaj, delajo v Gracu. Ne. In če pogledate Avstrijo pa Slovenijo, Dunaj pa Graz. Ne. Graz je druga največje avstrijsko mesto. Pa po mnogih performansah, ne, dohiteva Dunaj, ne, na mnogih področjih, še vsej, ko gre za gospodarski razvoj. Ne. 30 let nazaj pa situacija popolnoma drugačna. Primerjajte odnos Dunaj, Graz, pa Ljubljana, Maribor in boste videli velikansko razliko. Ne. Najbolj se pa ta razlika kaže v tem, da seveda, ljudje, ki jih vi šolate na univerzi tukaj, ki bi rajš verjetno za podobno plačo, tudi mogoče nekoliko nižjo, ne, delali doma, ne, grejo delati ven. In tega se seveda ne da ostaviti. Ne. Tega se seveda ne da ostaviti. Tako to je sistemski problem, ki za rešitev potrebuje, bom rekel, eno trezno večino v parlamentu, z resnim zastopstvom tudi, bom rekel, z vaših koncev, ker je pač potrebno sprejeti zakonodajo, ki zahteva 2/3 večino. Ne, ki na tem so nas blokirali. Zdaj drugi problem je pa pač pa drugi razlog za to, da
si ne razvijamo tako, kot bi se lahko, da se ne izkoriščajo potencijali. Če se spet stavimo na Mariboru, Maribor z svojimi, z univerzo, z šolstvom, z potencijalom, številom mladih, ki končajo šolanje, kvalitetne programe in tako naprej, je verjetno v smislu človeškega kapitala eno tistih okolij, ali pa verjetno na vrhu, ne, teh okolij, kjer so ti potencijali rekel, v Sloveniji najmanj izkoriščeni. Veliko teh ljudi pač odide drugam in se, in se pač druge zaposli ali pa poskuša in se matra in zaradi okolja, kakršno je, dosega slabše rezultate, kot, kot bi lahko. Zdaj smo spet pri upravljanju. Slovenija je tako, da žal in to vpliva na koncu na, na, na gospodarsko rast, na, na plače, na, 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 na pokojnine, na davke, na prispevke. Slovenija žal se, kot je nekdo že dejal, ne, gospod Kavčič dejal, da, da Slovenci ti uspeha ne oprostijo. Ne. Jaz bi to mal preciziral. Ne. Sloveniji tistim, ki niso ta pravi, ki niso prvorazredni, uspeh ni dovoljen. Uspeh ni dovoljen. Tudi če, če je nesporen, se ga bodi si razglasi za, za, za napako, ali pa če se tudi to ne da, se pa ignorira. Ne? Se pa ignorira. Lahko vam navedem ogromno primerov. Gospod Kangler je eno takšnih primerov. Ne? Zdaj, če, če nek je nek uspešen župan, pa ne pripada zdaj, opciji tranzicijske levice, se bo uporabilo vsa sredstva, da, ne, da se ga spravi z položaja. Ne? Zdaj, Maribor je bil en tak drastičen primer, so pa tudi drugi, jedini. Se mu pošle davčno inšpekcijo, se, se mu pošle računsko sodišče, ga mediji nažigajo z bom rekel, najbolj nemogočimi obtožbami. Skratka, bolj je uspešen, bolj se spravlja na njega. Drugi stran imate župane, ki, bom rekel, pri belem ne ukradejo z lopatom, ne, pa se jih razglaša za uspešne. Ne, pa tudi, ko tudi ko se ne da, ko se ne da rekel, velikega kriminala več skrivati, se najdejo kakšne, rekel, že malo starele kulturnice, ki pravijo, ja, sicer krade, ampak je pa v redu, je naša opcija in je uspešen. In to, to je malo, da ne, bom rekel, razglašeno za bob leta, ne, za popularno izjavo, za nekaj, kar, kar je res, pač, ne, rečeno brez dlake na jeziku. In to je, to uničuje Slovenijo, ve. To uničuje Slovenijo, to, bom rekel, polovici potencijala, ki ga imamo kot narod, ne omogoča, da prispeva tisto, kar, kar je sposoben. Tukaj smo res Slovenci nekaj posebnega, ali pa je, ali pa je en del te, te ali pa velik del te elite, ki ima Slovenijo v rokah že desetletja, bom rekel, tukaj res res neka posebnost. Ne. Recimo, ko je bil gospod Kangler izvoljen, ga naša stranka ni podprla. Mi smo imeli svojega kandidata, dobro je kandidata, rezultat je bil tesen in tako naprej, ampak ko je bil on izvoljen, je bil on župan Maribora. In vlada je sodelovala z njim in smo, smo naredili, bom rekel, veliko dobrih projektov. Nismo dali Maribor na črno listo, pa se pol izogibali temu mestu za to, da bo župan neuspešen, pa da bomo drugič mi zmagali. Ne? Enako smo ravnali z vsemi ostalimi občinami. Naša vlada je šla vsak mesec v eno regijo, pogledala konkretne probleme, jih zelo veliko rešila. Sedanja vlada je recimo
v 2 letih obiskala eno regijo pa pol, ne, približno. Ne. Tista ena regija, kjer so res naredili obisk, je imel nek rezultat, je bila Ljubljana, tam, ki so vsak dan doma. Druge je pa pač tako mal PR-a in slika in se pač gre. Ne. To pač ne more dati dobrih rezultatov. Ampak seveda, za njihove slabe rezultate se zelo redko najde kakšna resna kritika v mainstream medijih. Ne. Tudi takrat se bolj ukvarjajo z tistimi, ki to kritizirajo ali pa ki ponujajo alternativo. In rekel, enak problem je z gospodarstvom. Ne, jaz poznam na desetine primerov uspešnih slovenskih gospodarstvenikov, ki so zrasli iz nič in ki se jim ni dovolilo, da bi prešli recimo iz nivoja malega in srednjega podjetništva v veliko podjetništvo, čeprav so imeli vse potencijale. Ker pač niso bili v forumu 21, ker niso bili ta pravi, ne, se je skušalo na vse načine, davkarija, policija, ovadbe, umazati njihovo ime in uničiti ta potencijal. Ne. Se ni gledalo na to, da gre pač za perspektivno gospodarstvo, ampak tudi če bodo rezultati slabši, tudi za vlado in tako naprej, ta pač ne sme uspeti, ni ta prav. Ne. Ni ta prav, ker to bi nam lahko ogrozilo monopole in oblast. Ne. Ne, gledajte, kaj se pol zgodi iz tega, ne? Kaj so prinesle mariborske vstaje. Neko oblast, ne? Vstajniško oblast, ki jo imate, ki prvič ni sposobna dialoga, ne? Zato jih ni tukaj. Mogoče je kdo, ki je pa se skuša kaj zapisati. Upam, da vsaj to. Tudi, če se ne bo oglasil. Ki nima nobenih ambicij. Jaz se spomnim predhodnika gospoda Kanglerja, gospoda Soviča, ki je imel vsaj lutkovno gledališče v programu. Kadarkoli smo se srečali, je govoril o lutkovnem gledališču, ok, vsaj nekaj. Ne. Kaj dost drugega ni bilo, ampak vsaj nekaj je bilo. Ne. Zdaj pa ni nič slišati, pač, vedete, ni. Ni. Zdaj, ko recimo v neki Avstriji ali pa Nemčiji, izbruhne nek problem v Hamburgu ali pa v Gracu ali pa to in pride župan tega mesta prestolnico do predsednika vlade. Ne. Je to novica, ne. Se to ve, je reakcija, je se malo skup zberejo, ne, na vladi pa skušajo najti odgovore na te probleme. Jaz v zadnjih letih nisem slišal za noben tak pogovor, recimo, mariborskega župana z predsednikom vlade. Roko na srce tudi ne za kak podoben pogovor kakega drugega župana, kake druge občine s predsednikom vlade, razen ljubljanskega seveda. Kar veliko pove, no, kako stvari tukaj tečejo. Ne. Tako da zato, da je stanje takšno in da je Slovenija centralizirana država, ni kriv samo center. Ne. Tudi vsi ostali smo krivi, ker se to dopušča tako brez refleksije, brez tega, da bi se na te stvari opozorilo. Ne. In včasih je tudi pristop napačen v tem smislu, da se nekaj zahteva, da ti Ljubljana ali pa vlada da. Prvič, oni nimajo nič tistega svojega, kar bi vam dal. Ne. To je vaš denar, to je nekaj, kar se skupaj zbira. Tukaj treba zahtevati ne to, da nam oni nekaj dajo, ampak zahtevati je treba pravičnost, ne. Pravičen pristop. Ne. Drugo, bolj kot zahteva denar, je potrebno zahtevati normalno okolje. Ne. Sistem, ki bo omogočal, da se to, kar skupaj ustvarjamo, pravično deli. Ne. To, da se bo to, kar skupaj ustvarjamo, porabljalo čim bližje tistemu, ki to ustvarja. Ne. In tukaj smo spet pri regionalizaciji. Ne. Sistem treba drugače postaviti, da,
da se ne treba boriti za vsak, za vsak evro, da pride na pravo mesto. Tako da imamo, imamo nekakšno demokracijo, ne? Velikokrat se ne strinjamo o tem, kakšna je, ampak neke volitve so. Kakih 2500 let velja tisto pravilo iz antične Grčije, da demokracija ne deluje, če ljudje niso informirani. In to je velik problem v Sloveniji, tudi tukaj v Mariboru. Treba to, kakor se da, popravljati in zmanjševati negativne efekte tega dejstva. No, kljub temu neke, neke, neke možnosti so, neke volitve so in zato se treba pač organizirati in pripraviti. In, jaz mislim, da je današnji pogovor rekel, ena od redkih priložnosti, upam, da jih bo še veliko sledilo, ko je možno nekaj slišati o, o ne, gospodarskih idejah za naprej, ko je možno slišati o tem, kako razvija te potencijale, ko je možno zaslediti neke, neke velike ideje, ne, ker najprej vedno ideje, najprej moraš imeti idejo, ne, zato da potem stvari gredo. Najprej moraš seveda poznati stanje. Ne. Če ne poznaš stanje, potem tudi velike ideje nič ne, ne pomagajo, ker ne veš, kje začeti. Ne. Tipičen primer, ki je bil prej omenjen, je, je ta gospodarsko-logistični center, ki je bil planiran, je bil del teh 35 nacionalnih razvojnih projektov, kot drugi največji v državi. Ne, poleg modernizacije železniškega, železniškega omrežja. Drugi največji. Zakaj? Zato, ker Maribor je idealna logistična lokacija, ki je neizkoriščena. To je presečišče 5. in 10. evropskega koridorja, železniškega in cestnega, z letališčem. Ne. V srednji Evropi ni bolj ugodne logistične lokacije. In to, to je znano. Ne? To moglo biti znano tudi aktualnemu mariborskemu županu in predsedniku vlade, pa še komu. Obstaja formalno potrjen projekt za ta logistični center. Z lahkoto ob nekih jasnih predpogojih, je možno angažirati tukaj ne samo evropska sredstva, ampak tudi evropski zasebni kapital, ne, zaradi, rekel, strateške lege. Ampak se tukaj nič ne dogaja. Ne. Nič ne dogaja. Od leta 2006, ko je bilo do, to detektirano, in od leta 2008, ko so bili nekateri koraki druge faze planirane narejeni, ne samo, da se nič ne dogaja, tega nihče niti ne omenja. Jaz nisem slišal ne vašega župana aktualnega, ne predsednika aktualne vlade, da bi to sploh omenil kje. Ne. Da bi, bi to obstajalo nekje v zavesti, da ta, ta možnost je. Ne. In o tem gre na investicije v Graz, ne, ki je, ki je second, ne, ki, ni, ki ni tista ključna, najbolj ugodna točka. Tako da, Maribor ima zaradi same lege, ne, zaradi človeškega potencijala, ne, ki tukaj nastaja, zelo ugodne perspektive za prihodnji razvoj. Ne. In še, še zaradi ene zadeve, to je tudi delno odgovor na, na vaše vprašanje, kar se Evropske unije tiče, tako kot je dejal že dr. Milan Zver, neka zlata doba, ne? Zlata doba Evropske unije in slovenskega življenja Evropske unije je za nekaj časa mimo, ne? Na žalost. Pred nami so zelo turbulentna leta. Ne? Prvič se je zgodilo, da neka država in to nekatera koli, ne? Velika Britanija, 20% evropskega gospodarstva je najmočnejša, rekel, vojaška sila v Evropi, je država z najbolj številčnimi povezavami okrog po svetu,
z najmočnejšim finančnim centrom, enim najmočnejšim finančnim centrom na svetu. In to se ni mačji kašelj in to bo spremenilo strateške razmere tu znotraj Evropske unije. In se to ne da več kratkoročno popraviti, to mimo je šlo, mimo strela je udarila, pa se tega nismo niti zavedali. Ne? Ker so si računali, da se to ne bo zgodilo. Naslednja leta bodo turbulentna. Ne? In ja, z Evropsko unijo se splača boriti, ker je to daleč najbolj ugodno okolje, v katerem smo Slovenci kadarkoli živeli. Ne? Kot samostojna država ali pa kot, bom rekel, neka vsaj delna avtonomna skupnost. Zdaj, prvič nismo neposredno ogroženi, niti v smislu, bom rekel, kulturne hegemonije, niti v smislu gospodarske prevlade, niti v smislu, bom rekel, kakega vojaškega ogrožanja. In prvič, odkar obstajamo, neka akumulacija prihaja k nam. Prej se je vedno odlivala. Zdaj, prvič dobijamo neka neto sredstva od bolj razvitih v Evropski uniji in drugo je, koliko jih znamo to uporabiti. Zdaj, treba boriti, ampak Evropska unija bo čez dve leti drugačna, ne? Kot je bila pred dvema letoma in kot je danes. Neke silnice se tukaj že nakazujejo in eno teh silnic kaže v smer Srednje Evrope. Ne, Srednja Evropa spet postaja zaradi različnih razlogov, ni zdaj časa, da se jih našteva in analizira, nek prostor, ki bo prihodnje bolj povezan, kot je bil v preteklosti. Ne. Jaz upam, da še vedno znotraj Evropske unije in tako naprej. Ampak če pogledate na zemljevid Srednje Evrope in na Maribor, ne, ali pa na ta del Slovenije, na tem zemljevid boste videli, da se bo težišče prenašalo v mnogih tonih in potonih v ta del Slovenije. Zaradi različnih razlogov. Ne. Tudi zaradi te strateške lege, ne, o kateri sem prej govoril, strateške prometne ali pa, če hočete, logistične lege. Torej, za Maribor je znotraj teh turbulenc, ki nas neizogibno čakajo, vseeno neka dodatna priložnost. Ne. Sem to je treba videti. Ne. Če se tega ne vidi, če se na to ne pripravi, ne bo nič iz tega. Ne. Te priložnosti je v življenju veliko. Ne. Mnogih se zovemo šele potem, ki so že zdavnaj mimo in se pač točemo po glavi. Ne. Vprašanje dobrega upravljanja, ali s podjetjem, ali z zavodom, ali z državo na koncu, ali pa z večnacionalno skupnostjo, je pravočasno se pripraviti na neke stvari, ki bodo prišle, ki se jim ne moreš izogniti. Ne? In v teh situacijah razpoznati tudi priložnosti zase. Ne? Toliko. Gospod Janez Janša, hvala lepa za vašo poglobljeno analizo tematike, ki smo nocoj obravnavali na tem evropskem večeru, ki ga gostil dr. Milan Zver, sedaj pa bi dal, prosil, besedo prisotne med občinstvom, če tudi da ste kakšen komentar, morda vprašate kako izmed gostov kaj, tako da omejili se bomo na enih 10 minut, se pravi, kar, če, pa da se vidimo, ne, nekdo roko dvigne, prosim, prvi. Gospod, pol gospa, izvolite. Še imamo kakega? Hvala lepa. Stane Kodba. Za poživitev malo o teh predvsem morečih temah, mogoče samo malo za nazaj v zgodovino. Maribor bi imel marsikaj pokazati. Maribor je nastal prvi pralni stroj, nekdanji hidromontaži v Mariboru je nastal nasezadnje prvi računalnik Partner, ki sem ga jaz dobro leto pred Sinclairjem, ki se ga spomnijo, tisti, ki so začeli po tipkovnici sprehajati v domu Slovenika na Dunaju, je bil razstavljen preko v Mariboru, še niče ni vedel za njega. V Mariboru se je marsikaj dogajalo, zdaj je pa slika bolj klaverna. Jaz bom se držal tega, kar so povedali govorci, mogoče najprej pri gospodu Kavčiču, ki je govoril,
o, pa gospodu Samcu, ki sta govorila o energetski samooskrbi. Pogosto pa je bila omenjena tudi sosedna Avstrija. Sonnenkraft iz Kraftwerk iz Graca se ukvarja s sončnimi celicami in izvaža svoje produkte v številne države sveta. Opremljal je tudi objekte v Arizoni, opremljal je tudi olimpijske igre v Pekingu, pa je samo tu streljaj od nas. Mi pri tem nismo opremljali ničesar. Če gremo k obnovljivim virom energije, meni je znan nek podatek, da ministrstvo za gospodarstvo kupilo 20 vetrnih elektrarn. Dve elektrarni že tečeta. Ena Dolenja vas pod Nanosom, kot poskusna, teče že drugo leto, o ostalih 20-ih se nič ne ve, v načrtu je pa 40 teh vetrnih elektrarn. Mi še vedno modrujemo o tem, a so naši ptiči malo drugačni kot pa ptiči bolj na severu ali pa vzhodu. Najbrž ni vzrok v ptičih, vzrok je najbrž čist drugje. Gospod Kurva, samo da ne bo, kaj, ja. Samo malo, 10 minut je mišljeno za vseh, bi rekel, 5, koliko se bo jih javilo, tako da, bom pa, prosim, tak na 2 minuti se mojimo, prosim. Bom pa zelo skrajšal. Se pravi, nekaj hudo manjka, ampak pri organizaciji, pri ažurnosti in podobno. Ena bolj zaskrbljujoča stvar je trenutno delo vlade, o katerem je bilo govora že o tem problemu, je bilo govora že predsednik Janša tam omenil, kje so ti izpusti, ampak jaz sem si danes prebral en razpis, ki govori o zaposlovanju mladih. In sicer je mišljeno cilj javnega razpisa zaposlite 201 učitelj začetnik, 71 v vzhodni in 130 v zahodni kohezijski regiji. Vendar, ko to pogledate, je to namenjeno tistim študentom, ki so končali študij in potrebujejo pripravništvo. Vlada je pripravništvo ukinila, kot volontersko pripravništvo, moram popraviti, vpeljala pa je razpise. Na teh razpisih pa zdaj hoče, da kandidati, ki bi naj izpolnjevali pogoje za pripravništvo, sami napišejo predlog, kaj bojo počeli v kakšni vzgojni izobraževalni ustanovi, pri čem niti ni razvidno, a bodo te ure, potrebnih je pa 840, sploh štele, kajti predstavljate si začetnika, ki še nikoli ni bil v stiku z mladino, da naj napiše program, s katerim bo on obladoval te pedagoške, torej izpostavlja svoj pedagoški eros. Gospod Kodbar, zdaj pa še samo eno vprašanje. Gospodu Zvero, če lahko kakšno besedo pove o trenutne stanje evropske agende o migracijah, kajti gospod Stefan Leven v Strasbourgu nagovarja prepričane, da je potrebna skupna evropska politika pri migracijah, kar pomeni, da prihodne tudi mi ne bi imeli nobene besede pri tem, kdo bo vsem prihajal, kako bo prihajal, kakšne pogoje mora izpolnjevati. In še eno, kako, ali vi veste, kaj je o tem, o tem evropskem zavezništvu, o vajeništvu, ker Slovenija je podpisnica tega sporazuma in to vajeništvo se je začelo v času naše vlade, ampak nadaljevalo se leta 2014, tistokrat je bilo govora, da bo pričelo leta 2017,
ampak še vedno je osnutek zakona o vajeništvu na spletni strani, pa še vedno takšen, kot je nekoč bil, to se ni primaknilo z mrtve točke, sprašujem, ali veste vi kaj več o tem zakonu in o teh obvezah, da moramo, da se moramo vključiti v to evropsko pobudo, hvala v kateri se Avsija. Hvala lepa za vaše danska vprašanje. Dr. Zver bo odgovoril na vaše vprašanje ob zaključni besedi. Gospa, izvolite, da sem še enkrat egzakn, 2 minuti nekaj ima vsak, se pravi vse skupaj 10 minut, da izvolite, gospa. Bom hitra, hvala lepa. Prva, kar je prej gospod govoril, energetske nove. Stvar je sledeča. Govorili so o veternih elektrarnah, znašla se skupina mladih podjetnikov na Primorskem, imajo mlade otroke, družine, vzeli so kredite, nabavili material, naredili vetrne elektrarne in so bankrotirale. Drugo, bioelektrarne. Spet so se našli podjetniki, bomo to delali, se zbrali, vzeli kredite, naredili in bankrotirale. Tretjo, fotovoltaika. Tudi pri nas imamo, smo imeli podjetja, ki so se s tem ukvarjala, ampak niso pravi stranke, ne pišejo se prav. In podjetje je naročilo precej teh sredstev in na koncu po nizki ceni prodal. S tem se zdaj ukvarja kolektor, gospod Petrič. In hvala onemu vsi klavore, komu je rekel, pokliči me, saj veš zakaj. In zdaj imamo mi samo eno podjetje gospoda Petriča. Zdaj imam vprašanje za nikoda, oproste, gospoda Samca, ki se pač osebno poznava, in tudi za gospoda Kavčiča. Pa tudi za vas, gospod Zver, ker ste bili šolski minister. Zakaj se je ukinil IKŠ v Mariboru? Mi namreč nimamo nikogar za vzdrževanje. Vsi se pogovarjamo o visokih tehnologijah, o napredku, o znanstvenih raziskavah, ampak noben pa do konca ne ve, kaj je šraufen cigar. In se ne bo dalo popravljati, mi potrebujemo vodovodarje, mi potrebujemo takšne poklice. Zakaj se je to ukinilo in kdo bo spet to vzpostavil? Ne gre to sam problem vajeništva. Vse se da pa to preučiti, ne, podjetniki tudi, če jih pustijo. Tretjo še pa, gospod Same dobro ve, če se, on je, tako je, on je delal na enem projektu in podjetje je na ta račun 200 ljudi zaposlilo, to je na Vranskem, in so propadli, 5-članska družina. Tako se je delalo tudi z energetskimi lobiji, vam prav? Hvala. Predlagam, da gospod Samec in gospod Kavčič gospe povesta, posem pa bo gospod dr. Zver zaključil nocojšnji evropski večer, pa še sam odgovoril potem na tisto preostalo vprašanje. Gospa, dajmo zdaj to zaključiti, ker smo že presegli čas, oprostite, no, vi ste pa že, mislim, da imeli en intermeco prej, tak da, ne, tak da kar. Bom zelo nakratko govoril, ja. Odgovoril, kar se tiče teh opažanj, da je v preteklosti mladina, pravzaprav osnovnošolski učenci, so se večinoma odločili predvsem za gimnazijo, nadaljevanje, potem na višjih stopnjah izobraževanja in tako naprej. Danes opažamo spremembo trenda. Več je že mladih, ki se odločajo za poklicno izobraževanje. Res pa je, da je pa veliko šol vmes v tem času zaprla vrata, kar pa vsekakor ni dobro. Ampak ne nazadnje, trenutno gospodarsko okolje je tako, da rabi tudi tak kader, da je nujno potreben. Ne nazadnje pa po drugi strani pa želimo, da bi bila stopnja tehnološke razvitosti gospodarskega okolja tudi vzhodne kohezijske regije če dalje višja, kar pomeni če dalje bolj kvalificirane kadre. Ampak so pa vsekakor nujno potrebni tudi take kadri in statistika kaže, predvsem zadnja opažanja, da so premiki v to smer. Kar se pa tiče recimo teh podjetij, ki so se lotevala zelo, zelo perspektivnih projektov, to so pa res bile določene specifične okoliščine, orala se je ledina in res ni bilo pravega posluha z različnih strani, ki bi podprle recimo take projekte in ki bi omogočale potem take projekte nadaljevati tudi v drugih regijah Slovenije, kjer so nujno potrebni, ampak zaradi določenih razlogov, ki jih jaz ne poznam, so se potem te stvari ostavile. Ne? Ja. Hvala. Gospod Kočič. Ja, hvala. Mogoče prvo vprašanje je vezano na energetiko.
zadevo dokaj dobro poznam, ne, ker sem na podjetju smo naredili energetski model, ki je leta 2009 dobil ze strani inštituta Jožef Štefan in ministrstva za gospodarstvo nagrado za najbolj inovativen energetski model, ne. Se pravi, z obnovljivih virov naredimo štirikrat več energije, kot jo porabimo za poslovanje. Ja, sigurno, vsaka nova zadeva ima tudi svoje težave, ampak ker so težave, obstajajo tudi rešitve, če so ljudje kompetentni. Omenili ste bioelektrarne. Bioelektrarne so volatilne zaradi cene silaže, in če je na drugi strani sogovornik, ki tega ne pozna, ki mu v bistvu ekonometrični finančni model potem predstavlja nevzdržnost, bo investicijo seveda nadaljno ustavo. To je pa dvojna kolateralna škoda, zaradi tega, ker bi z nekimi dodatnimi minimalnimi sredstvi bi lahko bioelektrarne dogradili z peletirnimi napravami, z odvečno temperaturo, ki se ustvarja, bi lahko sušili odpaden les in na tak način bi v bistvu dosegli dodatne sinergijske učinke. Ne. Zdaj smo pa v bistvu tisto kravo, v katero smo dali denar, smo ji polomili noge, ne, in še za naprej smo si naredili škodo. Toliko, ne. To je vprašanje kompetenc sogovornikov na drugem nivoju. Še bolj zanimivo je pa vaše vprašanje povezano z izobraževanjem pa z zaposlovanjem mladih. Tu je rešitev tudi popolnoma enostavna. Ja, res je, danes se težko dobi električarja, keramičarja, slikobleskarja, ne vem kaj vse. Ampak problem je v tem, ne, če analiziramo srednješolsko in pa tudi univerzitetno izobraževanje, dejansko bi se mogli zavzemati, da bi mladi že v drugem delu svojega izobraževanja ali pa tudi študija svoje delo vsaj dva dni opravljali v podjetju. V tistih dveh letih bi se oni habilitirali, tisti, kjeri bi bili sposobni, bi obdržali 100% svoje delo. Danes pa, ko vzamemo nove zaposlene, potrebujemo najmanj dve leti, da jih pripravimo, da delajo samostojno, ravno zaradi dinamičnosti in prilagajanja, zato ker vsaka dejavnost ima svojo specifiko. In sva tu dve leti smo v nekem gapu, ne. Po drugi strani pa vidimo, da so pa mladi dejansko brez dela in ne dobijo tudi delovnih izkušenj. Upam, da sem vam odgovoril na vprašanje tudi za delom rešitve. Hvala lepa. Vabim vas potem še z kako neformalno vprašanje zunaj v predveri o prigrizku, tudi gospa. Vi ste vabljeni seveda. Sedaj pa prosim gostitelja današnjega nocojšnjega večera, dr. Milana Zvera, za besedo ali dve za zaključek in pa mora biti še odgovor na tisto vprašanje, ko je bilo postavljeno vam. Ja, hvala lepa. Jaz sem praktično enako vprašala. Ne? Vsak dober minister si mora prizadevati, da je šola povezana z družbenim okoljem, v katerem živi, predvsem z gospodarstvom in še posebej to velja za srednje in pa visoke šole oziroma univerzo. Ne? Videli smo, da Maribor prednjači pred Ljubljano, kar se tega tiče. Ne? Mi smo poskušali že v času prve Janševe vlade uvesti dualni sistem, pa potem nikakor ni ratalo, pa zdaj spet ponovno, ampak to je trend tudi v Evropi. To pomeni, da se otroci učijo tudi skozi prakso, skozi delo. To, kar je magister Kavčič prej omenil, je normalno v Nemčiji in v Avstriji, zato tudi tam ni brezposelnosti mladih, ne? Ker so takoj dobijo službo, ker so takoj usposobljeni za službo. Ne? Pri vseh ostalih državah, ki nimajo dualnega sistema, je ta težava večja, je več mladi brez službe takoj na začetku kariere oziroma težje pridajo iz šole na delovno mesto. V Evropi se tudi z vajeništvom premagujejo razne težave, ne, pri prehodu mladih na delovno mesto. Evropska komisija je pred tremi leti, gospa, zdaj vam odgovarjam, ne, Evropska komisija je pred tremi leti dala eno pobudo o aliansi za veščine, ne, in vajeništvo in tako naprej. Te pobudi so se pridružile multinacionalke, General Motors, McDonald's, Nestle, dosti firm,
ki so želeli pomagati in dejansko odpirajo na 100.000 in 100.000 možnosti mladih, da preko vajeništva pridejo do določenih delovnih izkušenj. In to pri nas očitno še ni zgodba, ampak slejko prej bo morala priti, ker ravno pri nas imajo mladi največje težave priti do delovnega mesta. Dobro. Res je, mi smo imeli v poklicne šole preveč, kako ne rečem, ja, v šolskih učilnicah, ja, etablirane, preveč reguliran sistem in tako naprej. Ne. To bomo morali radikalno spremeniti. Nekod smo že imeli določene uspehe, manj smo razpisali gimnazijskih programov, ne, in več prenesli možnosti in denarje na druge. In so bili določeni uspehi, so bili premiki. Ne. Imeli smo celo neko regijo, kjer je bilo več kot 50% otrok v gimnazijah pisanih. Ne. To smo takrat spremenili, tudi gimnazije so bile narejene v Sloveniji za 20-22% populacije, ne pa 40 ali pa 50. Ne. In tudi na visokošolski ravni je vlada ima inštrument, ima mehanizem, da ustavi neko ravnotežje, ne, da spodbuja recimo SPEM, matematika, ne, tehnologija, inženirstvo in te študije, ne. Samo potrebna je volja. In današnji večer je bil namenjen ravno temu. Če je volja in sposobnost upravljanja, potem lahko dobro živi tudi lokalna skupnost, tudi država kot taka in seveda tudi Evropska unija ne nazadnje. Ampak posod morajo biti dobri in pošteni, sposobni upravitelji. In že v Mariboru ste dokazali, da ste imeli take država Slovenija dokazala, da je imela take in Evropska unija tudi že imela take, ampak ta hip jih posod primankuje in če se bo ta manko v prihodnih letih odpravil, bomo lahko videli še bolj svetlo perspektivo vseh treh ravni. Hvala lepa. Temi besedami tudi zaključujemo nocojšnji evropski večer evropskega poslanca Milana Zvera in še enkrat vabljeni v predverje na pregrizek in še na kakšno neformalno